Simona, gled, to, korona, pa zaprtje trgovin, to je moja zadnja pižama, ki mi je še kako tekel prav, še to vam je premala cela, pa cela zraztrgana. Jaz moram priti do nekih cod, do neke pižame, pa do nekih gad. Ja, idi si na internet, merod.si, pogledni se, pokliče, naroče, merod pa tako ima prevzemna mesta, pa boš si še zdigna. Dobro, te pa grem. Dostava? A ja, vedno so Matjažico te pripeljale. Kaj ti je te to dostava nekšno vino pripeljala? Ja, merlot, tako si mi rekla. Samo prvič so čuli, kaj bi imeli kakva prevzemna mesta. Samo domu dostavijo. Pa ne merlot, merod! Najboljša trgovina z oblačili v Sloveniji. Meni pa se zdelo čudno. Če nemam pižam pa gat, kaj da mi vino pomagal. Sicer pa veš, kaj zaberem na internete? Kaj bereš? Vtorek se po celi državi odpirajo tekstilne trgovine. Tako bomo šla lepo vtork v merod, pa bomo si te lepo tam spokljupla vse, kaj rabimo. Dobro? Te pa tak, zmejeno. Evo, tu je zdaj tu. Merod trgovina, vidiš pa novi logotip mojo. Pa po treh mesecih pa pule rabim končno trgovino. Tako pa si najbolj vesela. Tu pa res, jaz gremo notri, gledaj. Čakaj, daj mi roko, gremo v kurk. Dober dan. Kako vam lahko pomagam? Ja, gospa, jaz vsem je premalo, pižame, gate... Ja, za mene, jaz nucam spodno perilo, pa pižame... Čakaj, či smo ne šla za mene ki pivat? Ja, sve za tebe tu iči nekaj ostalo. Evo, tu ima ta ženski oddelek. Smo ne rekla, kaj meni ki pivljamo, komu za ki pivljamo, meni ali tebe? Ja, če mi je vse premalo, če mi toti sušilni stroj vse v kup potegne. Sušilni stroj ali biftek? Kak lepo, kaj ženo tako za roko držite. Kaj te mislite, kaj za to držim, kaj sem tako zaljubljeni, če uspistim, da pol trgovine spokljupla? Saj so tri pižame bile za doste. Kaj boš zveč? Če pa so vse tako lepe, kaj si te, ne morem si jih enih pet kljupte. Kaj boste plačali, s kartico ali z gotovino? Z gotovino, kartico so mi že pred tremi mehci vkrali. Ja, te pa ste ne prijavile. Kaj bom prijavila, če pa tisti kaj vkro, polovico meje troši, pa moja žena. Gledaj, gospod, tu pa še imate mojo vizitko. Aha, če bi se pa doj zaprli, ne? Ja, lahko naročite prek telefona ali prek e-maila. Super, hvala. Tu pa še imate, če bote prek spleta slučajno naročale. Aha, merod.si. Imate tudi prodajo prek spleta. Odlično. Hvala vam lepo. Hvala lepo. Pa kaj ne pozabim, te totih enih mojih gad pa petih pižam za Simono, ja? Adio. V času epidemije, ko so trgovine s tekstilom zaprte, imajo pri Merotu prevzemna mesta v Mariborski, Ptujski in pa Ormoški poslovalnici.